Že otvoritveni večer v karnevalski dvorani je pokazal, da so ob vseh dogodkih javnega pomena tudi večerne zabave v organizaciji zasebnikov nepogrešljiv del kurentovanja. Čeprav se organizatorjem pripetilo, da sta kar dve glavni protagonistki dveh večerov zapored v karnevalski dvorani zaradi bolezni bili primorani odpovedati svoj nastop, le to tradicije zabav v maskah ni prekinilo. Že prvi večer smo v dvorani lahko videli veliko število maskiranih obiskovalcev, pred organizatorji pa je še glavni vikend. Je v četrtek, jutri torej, bo lahko kot vsako leto otroke uživali v poližuru, klasika, ribič Pepe, čuke in verjamem, da bo zopet, oziroma karte so že pošle, tako da razprodano. V petek je tradicionalni kurentanc, tudi tukaj se obetamo mega študentsko zabavo z študenti, takšnimi in malo starejšimi, kot smo mi, ne. V soboto pa tisti klasičen pustni večer, pustna sobota, ko bo Mira Rudan svojim bendom in Tarapana bend, verjamem, do konca razgrela pustno vzdušje, to energijo in to veselje, ki ga te dnevih vsi skupaj gojimo in uživamo med sabo. Vstopnice za vse dogodke v karnevalski dvorani so še vedno na voljo na platformi Entrio, medtem ko je sobotna večerja v maskah pred zabavnim delom že razprodana.